To niso fotografije. Ne, ne, ne. To so le sanje, ki jih sanjamo, ko zapremo oči. Prihajajo kot drobne snežinke, ki naletavajo sredi noči na poljane. To so skrite sile noči, ki se prekradejo v našo misel, v naše nezavedno. To so tiste sile, ki prikličijo belino črnega teloha, ko nenadoma zaznamo, kako zažari prosojnost nežnega cvetnega lista. Dobesedno prisanja se prerivanje cvetnih listov skozi snežno odejo. Dosanja se srečanje spomladanskega žafrana in črnega teloha. V ozadju se skrivajo zaprisani sledovi jutra. Spredaj je zeleno steblo teloha s cvetom, ki se preriva proti svetlobi med zelenimi listi. V sanjah se srečujeta dva svetova, dve kulturi, dvoje biti, dvoje doživeti. Narava in človek. So to sanje? Je tole pogled skozi objektiv? Oho, to je bela sanjarija. Ah, ne, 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 ne. To je rožnata sanjarija. To je pogled skozi rožnato cvetno kopreno proti svetlobi, proti soncu. Kakšno srajčko bom oblekel danes? Se sprašuje že na vse zgodaj beli lepotec. Belo srajčko z otenkom beline, rožnato z otenkom modrine, rdečkasto z otenkom sivine. In kako naj počešem svoje rumene pestiče? Na frfru? Si spletem kito? Si naredim trajno? Ali pa se umislim pričesko paža? Za danes, za moje zgodne srečanje s hladnim jutrom in objektivom. Kje je ta snežna belina? Se izgublja v belih cvetnih listih teloha, izginja kot drobne snežne kapljice pod prevročim zrakom, ali pa sama snežna belina odriva bele snežinke, ki izpuhtevajo v vročici črnega teloha. Sneg izginja, beli cvetni listi se večajo, prihajajo bližje, vedno bližje. Ti beli cvetni listi črnega teloha. Samo fotografski aparat in cvetni listi so tam. Drug nasproti drugega. V samoti, v jutranji tišini, na zasneženem travniku na robu gozda. Človek in narava. Vse je mirno in spokojno. Na eni strani je jutro, na drugi strani je Franci Ferjan. Gledata se iz oči v oči. Sveže jutro in mojster. Je samo snežna belina cvetnih listov črnega teloha. Čestitamo, Franci Ferjan.